izberemo deputata. Da bo prijazno z ljudmi. Tako. Mogoče, zakaj pa je potrebno voliti? Lep dan naprej, živjo. Pa delam, skon delam. Am pršo pa pač plano pa. Tam še dal malo, če malo, če malo, če malo. Sem tam, če malo. Gospod Brglez, kaj pričakujete danes? Ja, kot vsak kandidat pričakujem normalno uvrstitev v naslednji krok, ker drugače ne bi sploh šel na volitve, če ne bi hotel nekaj česa tazga oziroma ne bi kandidiral. Drugače pa pozivam vse ljudi, da se udeležijo volitev, so pomembne. Drugače bodo drugi odločili na mesto vas in mogoče vam bo potem žal. Temperature. Kukaj je to? Poslednjo še, mislim, preveč.